Prvo potem pa smo videli zelo, zelo dober četrti niz, ki so ga dobile Mariborčanke in izid izenačile na 2-2. V nizih v petem odločilnem nizu pa so bile vendarle vse skozi boljše kamniške odbojkarice, ki so vodile od prve točke naprej, potem pa izkoristile peto zaključno žogo. Torej zmagovalke državnega prvenstva so odbojkarice Kalcit volejbola iz Kamnika, na drugem mestu pa so slovenske pokalne zmagovalke Mariborske odbojkarice.